Snack for a snack. Moja prva paljeta. Sem navadek vesela. Dobar dan. Danas je zadnji sončni dan, poslije začne dež i niske temperature, tako da smo z Nino rekli da ga iskoristimo za en piknik u Tivoliju. Sicer piha, ampak nima veze, toplo je, lepo je. Tako da, ko je ona končihtom se dobimo, par tih družabnih igr bom še prinesla. Sem rekla, da bom jaz poskrbela za sneke, torej za hrano. Ona bo pa pijačo prinesla, tako da vam pokažem. Kupila sem sir v lističih, piščančje prsi, humus z bučnimi semeni. Tega so imeli v hofru, mislim, da je isti ko v Šparo. Ponadi nimam rada hofrovega humusa, včasih so imeli dobrega, zdaj pa ne več, je tak prekisl za mene. Zdaj sem pa tega videla in mislim, da je ta isti v Šparo. Tako da upam, da je, ker ta je dober. Grozje, borovnice, čips, tortilje, kumara. To pa ni za piknik, alkoholni kis je za namest mojega meščavca. Pa še druge stvari doma. Imam dimljenega lososa, ponadi rada tortilje samo naredim, samo zato se mi zdi, da bojo bolj šte, ker moram zvit v te zavitke. Jagode so mi še ostale, tako da bom naredila taka nabodala z sadjem. To bojo zavitke, eni piščanči, eni z lososem. Kumare bom narezala pa korenček za humus in ja, ne bomo preveč, zato ker že to se mi zdi, da bo preveč, tako da. To je moj plan, zdaj se malo z Mitico igram, ljubico, ki mi je spet na balkon pobegnila, ali je važna ratela. Preveč smo bile na balkonu. Od doma grem pa okoli 10:30. Torej imam še 2 uri pa pol. Moja bom tek čez 1 uro začela rihtati, zdaj moram pa cote obesiti. Thank you.
Seveda bom uporabila moje prelivo Resin Tel torbo iz Bags & More, ker je pač res najbolj uporabna torba ever. Da vam še nehiter povem, da je ta vikend, če to gledate v sobote, nedeljo 27.28, je pri Bags & More super vikend. To pomeni, da bi popusti vse minus 25 krat 2 dni, ne samo v nedeljo, ampak tudi v soboto. In z mojo kodo Fina 10 dobiš 10% popust, tako da lahko izkoristite pa kaj prišparate. Ker grem glih na piknik s to torbo, sem rekla, da vam bom kar predstavila te Resin Tel torbe, ki so tako vse stranske, se vidite, koliko to torbo uporabljam za vse stvari, ta je potovalna športna torba, ta je pa laptop torba, oziroma lahko imaš tudi za službo. Bo pač za, ne vem, kaki plenerček, za zvezek, tudi malco, karkoli pa če rabiš. Je Resin Tel nemška firma, ki za materiale uporablja skoraj v celoti recikliran material iz plastenk. Poleg tega, da se uporablja reciklirane materiale, so tudi torbe ful trpežne, to pomeni, da ti več let drži in da jih ne takoj zavržemo, ker se pač uničijo in s tem tudi pač podpiramo, da se ne toliko onesnažuje. Ta laptop torba ima toliko različnih predalov, not imaš seveda ta oblazinjen del za laptop, ali imaš dva predala in za drgo, pa še na zunanji strani imaš za drgo, za kaj na hiter ven dobiti in pa seveda to za čez ramo, ker jaz ful rada te torbe nosim čez ramo, ne, se mi zdi, da je bolj sigurno. To bom pa danes uporabljala za piknik, ker mi je ful všeč, zato ker ta torba ni navadna potovalka, ampak drži obliko, pač malo ima opore, še vedno je mehka, ampak ko jo nadevaš, lepo stoji. In vem, da bom lahko ful stvari noc spravila, tako da se res veselim, da še zato probam. Tega, če itak vedno imam za obleke, ko grem staršem, ali pa za v fitness. Tako da, če hočete kaj izkoristiti, moja koda Fina 10, pa vam bom še v pis dala povezavo, tako da jaz vam vedno tako z veseljem pokažem karkoli iz Bags & More, zato ker jaz od nekdaj že tam kupujem stvari, pa še korošci so, ne, torej. Iz istega kraja, ko jaz tako, da se počutim tako malo povezano na drugačen način s to znamko in sem bolj vesela, da vam lahko to pokažem. Ok, gremo zdaj pakirati. Velja pa te popusti v spletni trgovini, da ne pozajem povedati. Jaz se tako veselim. Še kozarce bom nesla. Nina rekla, če lahko kozarce pa nesem, ker itak smo se to tako bolj last minute zmenile. Ni bilo glih. Dan zjutraj smo se zmenile. Vedela smo, da se dobimo, ampak nismo vedela kdaj. Tako da, kozarčke imam, te cute, pa imam te plastične, krožnike, pa ja, čips. Rekla sem, da bom še eno igro vzela in sicer to retro, taj tudi iz Bags & More, nema jih še imajo, ampak jaz sem si to takrat izbrala, ker to je to. Luj, kako smo vse neštimale not, ha? Have a holly jolly Christmas. Sneži. Moj vrt je na varnem pod streho. What? Mika, doma smo. Ja. Sem mi.
Kotko. A si se lat, lulat? Ja. Aj. Oh, lepi ti. Hej. Tu je, a zdaj si ti jesti njeno najdo. Začela bo moj starter. Zdravim sem si prinesla ta glažek. Pol bom pa z Miko in starterjem okolo hodila, ko bo ta šla oba na počitnice. Za kruh peč. Ena gledalka mi je poslala recept in video, tak da ful hvala Špilo. Tako da bomo zdaj potem delali. Držena moka pa voda. 20 gramov, 20 gramov. Ok, vredo. Piše, da ne sme biti tekoče, ampak gosto, teda. Pusli. Dobro jutro, danes imam tak fraj dan doma, plan je, da se lotim umare, ker imam eno umaro, ko imam ful cotno, tako so stare oziroma pač jih ne nosim, jih nisem že celo nosila in je polna umara, tako da bomo to umaro spraznali. Nekaj cot sem domov prinesla iz Ljubljane, da jih bom tu imela, pač še kaj rabim. In ostalo druženje, mogoče kak film z mamo, tako je deževen dan. Zdaj sem šla pa v Tedija kupit par ukvirjev za brata, za diamond painting pa za sebe. Ja, in zdaj vidim tam ene sončnice rože. Na obravo ti je za dekoracijo. Več grem pogledati. Jih zdaj se je vlilo. Sodra. Sem priprišla iz Tedija, okvirila sem sliko, pol smo male igrce igrali, pol smo imeli kosilo, ko je mama domov prišla. Zdaj imamo pa na sprehod, čeprav je malo deževno, ampak bomo dežnike vzela in obiska deda, tako da nekaj ful se ne dogaja, oziroma ne snemam, ampak tako da vas malo update-am, kaj se dogaja. Mama se saj in jo se posod stoli na tleh, ta rumba ne gre tja. Risi je zgubil svoj fotel. Jo, na kao če je tvoj fotel, a ga dam dol. Zdaj pa spi na Mikine mesto. Jo, gled te nadzorne kamere, to imamo najnovejše nadzorne kamere, Mika, prej smo imeli dvojno. Zeleno, zeleno, očike, lepa lepa si. Jo, kako ljubika si ti. Rekla, da gremo, jaz v lato vrta nesla, pa gremo usput. Kaj delas? A je fajn? Ha? A je fajn? Izprazna le sma. Lejo. Kam bo šla? Ti pruhek mali. Ti pruhek moj mali. Ja nič. Nika bo cesloviti se moram od teh stvari, ni druge. Ne moram se obdržati matrice od grafike. Mogoč bi kako lahko obdržala to, recimo, da mi je bilo šeč.
te so pa jedkanice, pa ne vem kaša, sem že malo pozabila, kako se jim reče. Na ritkica mi kale. To sem imela na eni razstavi. Ha? Ne, poslala se, posnela bom, da bom vse na video imela za spominče, kaj druga, ne. Še imamo, ni še konec, ne. To začetek je. Ena moje, moj kipec, mislim, prvi, zrovna. To je tudi lepa, ta je tkanica. Dobri grafiki bilo, ali tam je bila tudi všeč, to zihr ne bom zavrgla. Tole še pol vedno odtisneš. Aha, to smo imeli tri barni tisk, se imam še nekaj grafik. To imamo nek sestavljen. Veči tu, tega pa ne bom zavrgla, Mika. Smo predolgo delala. Te hlače se zdaj spet nosijo, s temi žepi na strani, tega. Šprav so mi. Mje so mi bile prevelike, ker sem takrat ful svišala. Nice. Tekrat ga hlače sniskala dve leti. Športne noge bi pokazalo. Odsote so končane, zdaj pa so ostale bedarije. Moja prva paleta. Sem čil, to sem lavadek vesela. Za odbojko te zaščitniki. Pa sem pa nehala rast, pa sem bila premala za to. Ne, tu še imamo rjavo verzijo za tega prepletenca. Ni še konec, ne, le začetek je. Tule, ne, to je starbenica, mislim. Tete sem prenosila. A, si, tete si pa res nosila. Sem pa res fajn, tete mi držala. Tete ne už nosila. Vidite, da nam če on samo ne boje. Tati, so tak hin. Mika, kje si ti? Evo, mi tudi smo nazaj, Mika se pa skriva v svoj torbi. Koli ti pa ni tako slabo se voziti, ha? Malo sem je odprla, ker se mi nekaj nisem prav zložila in je bilo čist nekaj vse narobe in zdaj ta del se nekak ni prav zložil in sem zdaj se razstavila, da vidim, kaj je problem in sem ugotovila takda. In Zimika raziskuje. E, fajn. Zdaj je fajn, ko la greš ven, no? Ok, vse sem znosla iz avta, zdaj pa spet razpakirat. Ja, pa en pakete kot Evna čako, tako da vam to zdaj pokazala. Jutri pa pride Yoshi boj. Yoshi boj pride. Jo, boš spet malo sramežljivčka, no? Sramežljiva punča spet. Samo da si ti v eni škatli, ha? Samo, da se nekaj tebi dogaja. Cute. A te obesim kar na cote. A si ti cotika, a? A te dam se šit na bešalnik. A končno bom ukvirila care to umetnino. Mojo Mika zončnico. A ne? Veš pogledat mi, kakaj bom jaz to naredila. Sve bila v te dio ta ukvirček. Kako je enostavno je bilo to, Mika? Oh, wow! Kak cute, kanjola, Mika! Prijedno. Boš kar se osedla kar na sebe, hm? Nisi direkt, to nisi drugač. Mika, ne, le! Lepo, ja. Evo da vam pokažem mojo trenerkico. Jaz sem v črno, imaš pa tudi svetlo. In je taka lahka, tanka za pomlad in poletje. Ful ima fajn patent, žepe ima, jopica ima tudi žepe na zadrgo, to mi je ful všeč. In spod je tak patent, moj kroksi. Si bom še zdaj zaprla, pa vam pokažem. In če si oči zgrd zaprem, ful mi je še zadi. Ta kot. Tak je na komod. Oh my god, te hlače me spominjajo na one zimske, ampak da so pač tanjše. Te niso toliko oversized, ker tiste so bile oversized, ne ono ful, ampak te pa niso. Ta ful baggy, ampak glih prav. Všeč mi je ta detalj, da je pač iste barve kot jopica, ta napis. Je pa to kolekcija Limitless.
Odkar sem domov prišla, imam žigar in pač top. Top, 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 cute. Nika ti všeč, spet smo twinsies. Mogoče je mogla kdaj kaj svetlega izbrati, ker se mi zdi, da vam vedno temne stvari kaže, ampak, a veš. Nisem vam pa še to tukaj na YouTube pokazala, ker nisem utegnala. Prišla je ven ta najbolj zaželjena barva po moje daleč na okoli. Črna z temi detajli, ko zgleda tako malo ledrasto, ampak ni. In tako ima malo teksturo. To je ta skrit skrančik, zdaj ga vidiš, ko se pa pač, ko si oblečeš, ga ne vidiš. Tu že vidim, da bom kombinirala stvari s to jopico in s tem. Kot pa nadi fina 10 za 10% popust. Ok, sorry, ful sem tako all over the place, ker razmišljam, kaj vse moram narediti. Danes imam kuharski stream, ampak vse sem kar pripravljena, poj se moram preobleči, tako da gremo zdaj to narediti. Sončnica utrujena. Maš konje pod kontrolo, ha? Už pa je da upadla. Bazi! Zadnjič vam sploh nisem pokazala, da sem cel vrt nesla v stanovanje, ko sem šla pač staršem. Sorry, da jem to redkvico zdaj. In dan sem vse dala nazaj ven, tako da je vse preživelo, oni sneg. Ja. Dvojčke sem imela. Evo, drug dan. Oziroma, tretji dan je dan. Tretji dan dodajam moko. Zdaj sem imela mamino moko, zdaj imam pa svojo, ampak je neka domača, tako da upam, da bo vredo. Jajca sem si spekla in so tri jajca. Ker je bil dvojček veni. V glavnem, tretji dan dam pa 30 gramov moke, 30 gramov vode, tako da prva dva dni pa 20. Ok, druži Joži, tretji dan. Gre počivati. Zivasti, ha? Ko se preoblačim posteljnino, ten je cela gavda, ne? Imaš gavdo? Torej, dan se je četrti dan in moram drožja Jožija nahraniti, ampak še prej moram polovico stvari, polovico vsebine vzeti ven, oziroma stran vreč, ker zdaj še ni, ni še čas za delati kruh, čeprav lahko bi delala, ampak ni še to. This is bubbling, Jožija. How much is half? 50%. Jaz tam spet 30. What's up with my skin? Yoshi boy is here. Grema zdaj v center. Pa na kavo, pa Josh je videl, da je neka razstava. Enga street artista. Banksy. Tako da gremo to pogled. Malo smo dremala. In jaz si nov tedo spucala in te zgledaj grozni. Moram si pol nove nared, ker imam nov lak. Tako da je. Dan si bolj tak sproščen dan, zato ker smo fraj. Tako da. Po moje bo dež. Do you think it's gonna rain? I don't think it will. It's kind of bad. It's fine. Bomo kupila dežnik. Kau. Kau. I need coffee. Cheers. Cheers. Nisem se mogla vsest, ker bo deževalo po moje. Ali pa tudi ne. Kind of cute to an... Isto zgleda parlament. Mm.
spet jemo ričet. Ričet Hugo. Pa še ostanke, ki sem malo, nisem mogla zviti te lamačun turške pice. Snack for a snack. They're a bit underwhelming though. So rude. Gremo na pohod. Tu sem že bila na parkrat s streamom. Ne pritožuj se. Sem rekla, da ni tako hudo, kot na Šmarno, ampak je še kar strmo, sem na men se ne zdi, da je to. Da smo na vrhniki. Začela smo pri starem Malno. Šla na kavo, zdaj pa. Dalje, vroče spet. Jota s klobasico. Je she cute? You love it. Razgled. Ne vidi se neki ful gor. Gledeš. Slovenija. Evo, iz pohoda sma direkt prišla domov in sem mogla nekaj zmontirati za Instagram in se hitro spraviti za stream, ker smo nadaljevali slikanje z vodenkami. Prišli smo do te točke, zdaj moram, jutro bomo v bistvu nadaljevala še ostale knjige in bolj počasi končujem. Fajn je bilo, skoraj 4 ure smo se pogovarjali. Zdaj grem pa malo kuhno pospraviti, pa naredila bom, ful je že pozno, mislim, 10 bur, ampak nisem jedla večerje, tako da bom naredila zdaj tortilja burgere, samo nimam domačih tortilj, tako da te so ful ogromne, pa nimam pač navadnega sira, tako da bom mozzarelo vzela, tako da bom malo drugač, ampak načeloma bo cool. Nekaj treba pojesti, ja, gremo zdaj kuhati. Danes je ponedeljek in ta teden je moj rojstnodnevni teden, tako da sem naredila zdaj urnik. In zdaj gremo v trgovino kupiti sestavine, ker bom naredila torto, ampak bom naredila tako, da ne rabim peč cheesecake, brez da ga pečem. Pa ene svečke moram iti kupiti, pa bolj bomo šla še v moj poštni predal, ker včasih dobim kako vizitko za rojstnodnevni, tako da to...
Nekaj si ma vzela za na hitro jest, ker nisem še jedla, ker nimam nič kruha doma, tako da. Idemo v Hofer pa Lidl, ker rada bi naredila brez laktoze torto, ker gremo pol staršem in ko brat verjetno jedu torto in ja, mora biti brez laktoze, tako da Lidl ima ponavadi mascarpone pa maslo pa te zadeve brez. Hrana hol. Tu sta Lidl pa Hofer, nisem ločila, tako da ne vem kaj je s kje. Nam najprej pokažem svečke, ki sem si jih izbrala, se je, da sem mogla mucike izbrati in to je cela postavitev, pač imaš ta, se reče, konfeti in mucike. Ej, o, Mika, pazi, dane balone sem kupila. Jo, kaj, mucike so. No, pol imamo tudi te, ko sem rekla, brez laktoze, mascarpone, maslo, smetano za stepanje, vanilija sladkor, imamo en sir brie, pol imamo gaudo, salamike, dve temni čokolade, kumaro, imamo tukaj oreščke, pudinge, proteinske, končno sem se spomnila kupiti črni popr, pol sem pa te kekse vzela, da bojo za osnovo za ta cheesecake, pogledala in imajo, da je Mika, no. So, imajo margarino, ne, kar pomeni, da je brez laktoze, ker margarina je na rastlinski osnovi. Pol imamo lepinje, ker sem kupila če vapčiče, pa ajvar, teda to bomo po moj dan sjedla, pol šampan za rojstni dan, jajca, ker jih pojem milijon, pol te kruhe, za takrat, ko nimam svežega kruha, slanino, jagode, to bo za cheesecake, rjavi sladkor, dve čokoladici, Mikine igrače, makaroni, in to ni makaroni, pa ogromna krompirja, za jutri zraven sarme, ker vzela sem sarmo ven, bom naredila pire zraven. To je to, Mika. Mi smo šla laufa, čeprav se mi sploh ni dalo. Ampak bo zdaj dež naslednja dva dni, tako da je bilo treba to narediti. Pa Josh ima maraton, pol maraton, v bistvu čez slab teden in mora pač trenirati. On je šel še pol enkrat več, torej 10 km, jaz sem šla opet. In dan sem imela najboljši cajt. No, dan sem se ful počutila dobro, ko sem laufala, ni me nič matralo, glih prava temperature. Mislim, sem malo več kot 5 prelaufala. Torej... Ja, najboljši cajt pač sem imela. To je bil moj najboljši. Skor za minuto sem izboljšala, oziroma 50 sekund. Moj poprečni tempo. Pa stoširati, pa spraviti za stream in bolj še naredim hrano. Ja, bolj slikam. Pa je konc dneva, tako hitro gre cajt. Nisem bila toliko produktivna, ko sem mislila, da bom, ampak sem pa vsaj laufala, tako da to je dobro. That's good. Evo, stream je končan in končno tudi ta slika. Tu jim pa ostanke čevapčičo. Dolg stream je bil tak, da danes ne bo kaj z montiranjem, bom pa jutro zgodaj ostalo. Je Josh rekel, da me bom zbudil. In videli, če bo uspešen. Ja, jutri je moj resni dan. Pol se ga veselim. Nem tako. Če vidimo, ko bom starejša. Mislim samo.